Spoštovane gledalke, tu vas pozdravljam v športni dvorani Lucija. Danes je na sporedu tekma 6. kroga 1A državne rokometne lige za ženske med RK Piran in Žur Koper. Prvo predstavo so tihe današnjega srečanja, to sta Pajč Tomislav in Aleš Gorenc. Zdaj pa še igralke iz Kopra, številko 16, se nam danes predstavlja Maruša Križanec. Številko 17, Špela Fiden. Številko 3, Teja Borjančič. Številko 4, Tina Bajič. Številko 6, Tina Munda. Številko 7, Mirjana Gojković. Številko 8, Tina Čeh. Številko 10, Kristina Petrinja. Številko 11, Laura Simončić. Številko 18, Asja Udović. Številko 22, Eva Zorko. Številko 23, Rebeka Fink. Številko 24, Mirjeta Vitiči. In številko 33, Monika Kuder-Zgrlić. Na klopi gosti sedijo trener Igor Potler, njegov pomočnik Matej Klevan in Borja Moštva in Irena Lešini. Zdaj pa še k domačinkam. Številka 1, Sabrina Spahić. Številka 18, Adelina Kraja. Številko 2, Nika Vivoda. Številko 3, Ana Terčić. Številko 4, danes igra Lea Krajenc. Številko 6, Lea Avsec. Številko 7, Valentina Panger. Številko 10, Manuela Krnić. Številko 14, Nevenka Milaković. Številko 17, Amina Jagurčija. Številko 19, Alin Unuk. Številko 23, Anja Matka. Številko 11, Katja Šabić. Številko 13, Iva Levačić. In številko 5, Nensi Panić. Na domači klopi kot vedno, trenerka Dalija Erce in vodja moštva Eva Krajnc. Za zapisnikarsko mizo pa seveda še sodnik Silvester Vidic in gospe Varda Krajnc in Silvana Nižetič, ki bodo skrbele za zapisnik. Vsem gledalcem želim lep pogled tekme, vsem igralkam pa srečno.
začela. Popačanke v tradicionalni moraži dresi, Pijanček je pa tudi v svojih modrih. Koga zakopi? Thank you.
Šivat, prvič danes, Rejan Kranjc. Počakaj, Bojgalec je dal poveč, dve minuti. Drugi zadetek, ponovno.
Višina, kot kaže, je bilo to odbitje iz bloka.
Asja. Dobijem, ne! Idu ga na Parma. Na Parma Piramčo za Padu. I igraju Pačanke. Koki na Parce. Oba. A bili Pačanke. Sos so Krišine, su bile žogo. I nikdo se za Ljubi. Tudi kopečanke so bolj se skoristile in sedaj zve naprej rumeni karton na poveč, pa samo še 2 minute. Nastavno, leva kranjica, ki nas kot šut in za dane, leto mi 5. Thank you.
Aura!
na botke. Thank you.
Pijančar, žoga je njihova. Priložimo za zadetek. Ni se šlo, ampak Ezmeki Pačak je pomagala za novo. Čuje ta prvi polčas, 16:09, 7 zadetkov prednosti za Piran in se vidimo čez... Thank you.
sedemmetrovko za Hopper, za svojo ekipo. Thank you.
Kočevca, Gučo, 22-12. Thank you.
Valentina Pangar seveda se je seveda potrudila za to, ampak vseeno je bila dve minute, ker počiva in Koper ima priložnost z dvemi minutami, za igra igralko več. Yeah!
šest zdaj Pirančan. Ponovno Gorčanke v napadu. In seveda, da se ne zabije zadetek, gledali so do konca. 26-15. Adela pa je Asa Udovič. Thank you.
Grazie, grazie, grazie.